Na sončno-aprilsko soboto, pretekli vikend, je v Sodražici potekalo drugo tekmovanje v kuhanju govejih vampov Vampijada 2015, ki poteka pod okriljem turističnega društva Sodražica. Na brežini reke Bistrice se je v kuhanju te jedi v letošnjem letu pomerilo 10 tričlanskih ekip, dve več kot lani. Predsednik turističnega društva Sodražica Jože Levstek pove, da so sicer pričakovali več kot ličkov, a so z udeležbo več kot zadovoljni. Obisk je zadovoljiv, kot ličkov oziroma samih tekmovalcev in ekip je letošnjem letu bilo 10, lansko leto 8. To je prav, da zadeva se po naše rečeno prijema in upamo, da jih bo naslednje leto 12 in tako naprej, da bo to resen dogodek v Sodražici, ki bo postal odmeven. Smo pa prvo tekmovanje v kuhanju oziroma imamo prvo tekmovanje v kuhanju vampov v Sloveniji. Skuhani gastronomski priboljški so, kot so dejali jejci, kmalu pošli. Članska komisija pa je tekom dogajanja ocenila najboljše tri. Prvo mesto je prisodila ekipi Mame, ki se je sestavljale upokojenke iz Sodražice in Loškega potoka. Drugo mesto so zasedli gozdari iz Smuke pri Kočevju, tretje mesto pa so dobile domače Šedržanke. Predsednik turističnega društva ob koncu še pove, da v naslednjem letu zagotovo sledi tretja vampijada. Odločili smo se, da naredimo pred 1. majem. Videli smo, da to glih najlepši dan ni, oziroma najlepši je, ampak ni pa najboljši, ker ogromno ljudi se vzame dopust, da naslednje leto bodo definitivno tretja vampijada v Sodražici, ampak jo bomo poskušali predstaviti tam nekdje, kjer se bo tudi stabilizirala koncem maja, ker upamo, da bo tudi vreme bolj stabilno. Kulinarično dogajanje so ob lepem vremenu popestrili člani turške folklorne skupine, ki se udeležujejo letošnjega Slo Folk festivala v Sloveniji.